Dragi moji nogometo zagriženci, gnes smo probali pojasniti stari prekmorski nogometni izraz fučkaj. Akcija fučkanja nas spremlja vsakdanje življenje skoraj na vsakšem korake. Fučkanje nas lejko spremlja, da smo kreativni, rekreativni, začudeni. Lejko pa nas fučkanje tudi spravi v neroden položaj. Ampak v fuzbolskom žargoni čujemo izraz fučkaj te, kdo se našimi moštvi godi krivica. Fučkaj! In si edino s tem sodnik lejko rejši kožo.